Ta tematika je pač ta problem, bi rekel, ali pa vprašanje je prisoten v javnosti slovenski že dalj časa, ne? In sicer bom rekel takole, prisoten je v slovenski javnosti že vse od leta 90 dalje, ne? Zdaj, z ozirom na stopnjo cenzure, ki je bila v slovenskih medijih, se ta problem več čas tako kot še nekateri drugi porival pod preprogo, misleč, da pač bo čas naredil svoje in da ta problem nikoli ne bo pravzaprav se aktualiziral. No, da ne bi bil neskromen, moram reči tole, da je pač poleg nas tukaj za istim problemom ali pa podobnim problemom še nekaj drugih nepriznanih etničnih skupin, kot so Hrvatje, Bošnjaki, Albanci, Makedonci in tako naprej, ne? Ob zadnjem popisu prebivalstva, ne, je bilo našteto, da je nas 39 tisoč 800 pa še neki, se pravi tam okrog 40 tisoč, tisti, ki so se izjasnili kot pripadniki, kar pomeni recimo približno 2%, 2% celotne slovenske populacije. Z vseh skupaj teh nepriznanih nas je pa tam, mislim, da kar okrog 9-10% slovenske populacije. To pa seveda je številka, mislim, govorim sem na nivoju statistike, ne govorim o vsebinskih stvareh, ne. To je pa številka, o kateri velja razmisliti, ne. Kako pa do vas, recimo, kako so se obnašale do zdaj, do vaših predlogov, do sedanje vlade, če gledamo v Glejte, Sloveniji? bom čisto naravnost povedal. Glejte, tako prejšnja, bi rekel, vlada liberalne demokracije, kot ta sedanja, ne, mi smo z vsemi temi, bi rekel, in političnimi strankami in z vsemi, oni so obveščeni, oni so dobro informirani o naši problematiki in vedo, zakaj gre, ne. Vendar to je bilo tako, ne. Lepo so nas sprejeli, poslušali, zgodilo se ni nič, ne. Ravno tako je o tej naši problematiki, govorim zdaj o množini, ne samo o srbski etnični skupnosti, o vseh teh obveščena Evropska komisija za boj proti rasizmu in diskriminaciji. Z nami so se večkrat sestali tukaj v Ljubljani, tudi oni so obveščeni, različne Evropske komisije, ki so prihajale tukaj v Ljubljano, tako da tukaj ta zadeva ni nikakršna skrivnost. Zelo dosti vesta oba inštituta, Inštitut za narodnostna vprašanja, ki je delal raziskavo, dve, vendar celo dve raziskavi na to temo in pa o to temo tudi pozna, vendar jo ignorira vladni urad za narodnosti in pa pozna zelo dobro dr. Silvo Devetak iz Maribora, iz tega njihovega iskometa inštituta. Tako da tukaj to ni, mislim, da mi zdaj odkrivamo neko neznanko ali pa da je to zdaj čisto nova zadeva. Zanima me, a so v to številko, ko ste rekli okoli 40 tisoč, a so v to številko vključeni tudi izbrisani, ki, a Ne, niso? ker v popisu izbrisani niso bili registrirani, s tem, da moram povedati, da je ne morem razpolagati z eksaktno številko, ker mislim, da tudi številka 18 tisoč, kolikor jih uradno priznava država Slovenija, ni ta prava. Vendar mislim, da je tam recimo saj 70-80%, če ne več, izbrisanih je srpske nacionalnosti. To ni noben šovinizem ali karkoli, ampak to je dejstvo. Pa bi vi, mislim, recimo vaše temeljna pričakovanja so, na primer, kot imajo druge manjšine, da imate svojo oddajo na nacionalki, da Ne, imate glejte, predstavo. tisto, kar smo mi včeraj v tej naši okrogli mizi odnosno v tem razgovoru podarili, je naslednje. Glejte, mi izhajamo iz predpostavke, da smo državljani Republike Slovenije, kot vsi ostali. Želimo pa, da se naš status in seveda tudi ostalih etničnih manjšin uredi skladno z slovensko ustavo. Ker mi ne želimo biti več neka virtualna manjšina, ne, ki hodi lahko v cerkev, ki se lahko ukvarja s folkloro in tako naprej. Ne. Med, bi rekel, temeljne svoboščine, ki jih pa v slovenski državi je to vsaj sumljivo, če bi jih očitno hoteli realizirati, to je pravica do izobraževanja in pa do političnega združevanja, tega nekako ni. Preprosto ni nobene volje, da bi se
ti dve pravici realizirali. Za konc bi vprašal, kje vidite temeljne predsodke, da vam država noče podeliti statusa manjšine, oziroma ali mislite, da je po razpadu Jugoslavije prišlo do nekih Glejte, večjih predsodkov proti ljudem iz bivših republik? ja, to je bil nasledek zgodbe, ne? Samo mislim pa tole. Glejte, vse te države, ki so nastale, tukaj ni Slovenija prav nobena izjema, ne? Vse države, ki so nastale po razpadu nekdanje Jugoslavije, ne? So se skušale, so se v svojih ustavah, ko so se pač formirale, v glavnem definirale kot nacionalne države, ne? Jaz pa, odnosno ne jaz osebno, ampak mi trdimo, ne, da slovenska družba ni enonacionalna, ampak je multinacionalna in multikulturna družba. To dejstvo je treba priznati. Nič drugega si ne želimo kot to.